Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni oddaji Kdo vam laže. Ja, začela se je volilna kampanja in sedaj gre za res. 30 dni nas loči do volitev 24. aprila, 31 natančno, ker je marec 31 dni, ampak takrat se bodo izmerile politične stranke, ki bodo pravočasno pravilno vložile kandidature. In takrat bomo videli, kakšno Slovenijo bomo imeli po volitvah, ali normalno, ali bo nadaljevanje te vlade, ali se vračamo v svinčene socialistične čase. Panika je res huda, zato so se včeraj z neko okroglo mizo zbrali pravoverni novinarji, tisti ta pravi novinarji, kot jim reče Jože Smole, družbeno-politični delavci, ki so zavestno zavezani leninizmu in marksizmu. In sem pripravil nekaj izsekov iz te pogovorne okrogle mize, karkoli že temu, v bistvu bil neke vrste protest. In poglejte, kakšno razmišljanje, kaj se tam dogaja, to ni normalno. MMC je bil lani star 20 let, v njem je zaposlenih 62 oseb, od tega manj kot polovice novinarjev. Na MMC-ju ustvarjamo vsebine za spletno mesto rtvslo.si, teletekst, mobilne in druge aplikacije. Kaja Jakopič, nekdanja urednica MMC-ja, pravi 62 ljudi je zaposlenih na MMC-ju, zato da delajo spletno stran pa mobilno aplikacijo, pa ne vem kaj še vse. 62 ljudi. Ja, štrajkati je treba, prišla je metla, pa je treba začeti delati, ne? Pa mi nimamo 62 ljudi na televiziji z vso tehniko, pa spletni portali, pa vsi spletni portali, pa tako naprej, pa ne pridemo blizu 62 ljudem. Ne? In zdaj je problem, zato ker je vršil kot dožnosti urednice, zamenil vršile z dožnosti urednice, ki bi ga najraje na pranger nabil, ker so tako nestrpni. Ampak toliko za uvod, da boste videli, kako so preobremenjeni novinarji na nacionalni televiziji, tako da imajo jim ostaja energija. Nekateri celo v prostem času, kar je bilo rečen, grejo na, organizirajo take proteste. No, ampak zdaj gre pa zares. Ne govorimo o tem, da smo izgubili v javnem mnenju kar dosti podpore, zato ker smo predolgo molčali. In jaz mislim, da je skrajni čas res, da se tudi na ekranu, jaz mislim, Marcel, hvala, ker si v ponedeljek sem se jaz zjokala. Tako, bravo, mislim res, ker sem rekla, to je to, ker če bi bilo več takih dejanj na ekranu, če bi morda kdaj, ko se nekomu naroči, da mora nekaj narediti, rekel, ne, tega ne bom naredil, ker tukaj to se dela neprofesionalno. Jokala je, to je Natalija Gorščak, nekdanja direktorica televizije, jokala je, ker je Marcel Štefančič, ki mimo grede sploh ni zaposlen na nacionalni televiziji, ampak je zunani sodelavc, zlorabil javno televizijo za politično propagando. Je ona jokala od sreče, bravo Marcel, bravo. In več bi vas mogli biti takih, da ko se vam reče, da se kaj ne naredi, bi rekli ne. Nekdanja direktorica televizije Slovenije to reče. Pa lepo vas prosim, kako bi pa zgledali v firmah drugje, ko bi šef rekel nekaj za narediti? Ne, ne bom, ker je to neprofesionalno. Pa ni vaše delo, da ocenjujete, kaj je profesionalno, kaj ni profesionalno, ampak da delate tisto, kar vam vodstvo da navodila, da morate delati.
Po zakonu imamo programski svet, ki dela programske smernice, imamo urednika, odgovornega urednika, direktorja in tako naprej. In tako se dela. Ne pa, a če mi je všeč, bom, če ne pa mi ni, pa bom štrajkal, pa delal program po svoje, pa se zganjal politični aktivizem na nacionalni televiziji. Marcel Štefančič, kdo je on? Honorarc, ki javno televizijo zlorablja za politično propagando. Dela neko oddajco, v kateri razvija in promovira ekstremno leve oddaje. In on si drzne komentirati, kaj se bo na tej televiziji delala. Ne, to se bo videlo v nadaljevanju. Ne? Tako da gremo kar naprej. Ne, ni tako enostavno, kot je pač enostavno reči, zavrnite delo, recite ne. A mislite, da tega mi ne počnemo vsak dan, ko se nam siljuje neki? Mi smo vsak dan na fronti in že nekaj časa. No, to je šefica sindikata, ne? A mislite, da mi tega ne počnemo, je rekla, da zavračamo delo? To, mi smo na fronti, zdaj to je že vojna. Pa bežte dan, pa bodite doma, pa dejte odpoved, če nočete delati. Sram vas bodi. 100 milijonov davkoplačevalskega denarja, ki ga vsak, ki ima električni števec, plačuje 12,75 na mesec. Za javni servis vi ne bote delali. A mislite, da mi ne delamo tega, da zavračamo delo? Zakaj zavračate delo? Ker vam delo ni všeč? Ker vam šef ni všeč ali karkoli. Pa ja, pa kdo bi pa še delal? Ne? No, pol se pa, zdaj pa kam spada to, ne? Da v bistvu sploh ne gre za profesionalno novinarstvo, ampak navaden politični aktivizem in to v promocijo Goloba in kulcev. Ne? Poglejte, oglasi se petkova kolesarka, 100 nezakonitih shodov. Kaj delajo te profesionalni novinarji, boste pa videli? Jaz sem Sanja Fidler, petkova kolesarka. Poslušali smo... Pa verjamem, da je tukaj veliko petkovih kolesark in kolesarjev. Slišali smo zgodbo iz Hrvaške, slišali smo zgodbo iz Mačarske, kaj se dogaja pač na njihovem nacionalnem mediju in jaz si niti nočem niti predstavljati prihodnosti, ko bi se nekaj tazga zgodilo pri nas. In iz tega istega občutka smo kolesarji zdaj že 2 leti na ulicah in pač na vse možne in nemožne načine, ki pač si jih lahko domislimo, se borimo proti tem oblikam avtokracije, ki je pač vsak dan močnejša in se zdaj udejanja tudi v tem vašem našem mediju. Jaz sem petkova kolesarka in te profesionalni novinarji ji ploskajo. Zakaj? Ker je petkova kolesarka. Ker je del tiste elite, ki je prisesana na državni proračun in nezakonito, na neprijavljenih protestih protestira že 100 dni. In se grejo politiko, rušijo vlado in tako naprej. In temu ploskajo novinarji, strokovnjaki, profesionalci. Ma slabši ste od Galeta in Jenulla. Resno vam govorim, sram vas bodi. Vi se imate za novinarsko elito. Pa vi ste navadni prodani aparatčiki, ki zavračate delo. Pa dejte ga zavrniti orang. Pa mejte jajca, jaz vas izzivam vse tamle. Mejte jajca, pa rečte, štrajkal bomo. Zaradi mene nikoli več ni treba delati. Bom imel jaz manj dela v tej oddaji. Pejte se solid. Pride novo vodstvo, izvoljeno po skladno zakonodajo in tako naprej. Vam naložijo, da morate začeti delati drugače, bolje, bolj kvalitetno, pa tako je štrajkati. 62 jih dela samo en spletni portal. 62 ljudi dela en spletni portal. Štrajkati. Bežte. Dejte, če imate jajca. Pa protestirajte, kako hočete. No, ampak, zdaj pa vrhunec večera, Marcel Štefančič.
jebeno več nas je kot njih. Njih je samo ene par. In vemo točno, kateri so. Več vas je lenuhov. In veste, kateri so pa oni drugi, ki niso vi. Kaj je to grožnja, da se jim bo kaj zgodil? Več vas je. Katerih vas je več? Katerih? Levičarjev, ekstremna levica, ali kaj? Revolucionarjev. Več vas je tistih, ki ste pripravljeni ljudi v tilnik strelati, tako kot je že bilo včasih. Jebeno več vas je, pa so v vod. V resnici vas sploh ni toliko velik. 2200 ljudi skoraj zaposlenih na nacionalni televiziji, tam jih je bilo 100, mogoče 200, 10%. Ne, ni vas več. Samo upijete, pa glasni ste, kot da bi vas bilo veliko. Ampak to še ni vse. Marcel Štefančič je šel naprej. In ne vem, zakaj, kot pravi Nataša Štefe, se po redakcijah ne usedemo. Zakaj se ne usedemo? In ko pride v not in pove, Goloba ne boste imeli, mi rečemo, imeli ga bomo. Sveda ga bomo imeli. Nam je bilo rečeno, da ga ne smemo imeti, pa smo ga imeli. Zakaj ostali to ne naredite? No, in se pokaže barva. Marcel Štefančič, aktivist, PR-ovec Roberta Goloba in stranka Gibanje Svoboda, kako že so. Ne? To je profesionalno novinarstvo. Mi bomo promovirali Goloba, nam noben ne bo povedal, da bomo delali na javni televiziji reklamo za Goloba. In če nam bojo rekli, da ne smemo delati reklame za Goloba, ne, bomo rekli ne in ga bomo, jo bomo vse en delali. In zakaj to tudi drugi ne naredite? Nam so rekli, da ne, pa smo ga fucking imeli. Novinarsko, profesionalno, na nivoju. Ker ste se vi, novinari, družbeno-politični delavci, odločili, da boste imeli Goloba. Ja, pa ne gre to tako. Ne gre na BBC-u, ne gre na CNN-u, ne gre na Fox-u, ne gre na Deutsche Welle, ne gre nikjer. Novinarji, sploh pa ne javne hiše, na nemški televiziji, na avstrijski, kjerkoli, se ne smejo iti politične propagande in ne smejo propagirati voditelja neke stranke, zato ker jim je to tako všeč. Enkrat to naredi, pa ga ni več, črta. In tudi ne vem, zakaj se to ni zgodil. Pa kaj ima en Marcel Štefančič za odločati, koga bo dal program? Pa kdo je to? Človek celo življenje prisesan na državne jasli. Še ena. Hvala, Marcel Štefančič, za iskrenost. Ne, strokovno, strokovno, strokovno in profesionalno in ne vem še kako, so, rekel, zdaj nestrokovne, ne, kako se reče temu, neposlovne odločitve so to zdaj. Zdaj imamo tle, ne vem, gospod Kaduns bi verjetno lahko knjige pisal o tem, kako nestrokovno in predvsem kako neposlovno je to, da umikaš odaje, ne, sporeda. Tak pa prosto ni več. Da mislim, po kakšni logiki, po kakšni stroki, kakšna računica, to breko se dogaja že ves čas zdaj. In to traja in traja in traja in to, bi rekel, počnejo 3-4 ljudje. Nas je več. Bistveno več. Zakaj potem živimo in se obnašamo kot jebena manjšina? To je to. Ja, ne? Strokovno, ne? Kar nekaj od Jeclav, pa strokovno, pa tako naprej. Ja, glejte, in gospod Kadunc bi lahko strokovne knjige pisal o tem, zakaj se oddaje ne umikajo. Gospod Kadunc pojma nima v televiziji, dokler ni prišel za direktorja. Ne? Oddaje se umikajo zato, ko so za nič. Zato, ko so za nič gledane. Zato, ker so politično navijaške. Zato se umikajo oddaje. Zato, ker pač na nacionalni televiziji ne morajo politični aktivisti, zagovorniki, promotori Roberta Goloba imeti svoje oddaje. Sploh pa ne v volilnem času. Zato. In to je strokovno utemeljeno. Nestrokovno
In skregano z vsemi novinarskimi normami je pa to, kar ste gospoda RTV-evska nekatera delala na tem, na tej areni ali karkoli že ste imeli. Šalabajzeri politični, nesposobneži. Problem je, vete, v čem je problem? Pršel je nekdo, štirje, ne? Štirje so pršli in so rekli, delati začnite. Igor Ebergant je cel teden doma pa prav, da se pripravlja na oddajo. Tanja Gobec je imela nekaj, kar oddajo, ki je imela 10 minut trajala, je bila na polni plači. Ja, zdaj so pa prišli, pa so rekli, delati in delati profesionalno, delati na nivoju. Ne pa se iti politični aktivizem. Pa pa jok pa stok, pa pa crkujejo, pa so raštelani, pa ne vem kaj. No, Sandra Bašić Hrvatin, na to. To pa je ženska, ki prav, da je treba cenzurirati, kaj se objavi. Tukaj smo. Moje vprašanje je, ali ste sposobni vi napisati peticijo, s katero boste večinsko odstavili vodstvo in programski svet, mi pa se kot civilna družba obvežemo, da bomo vse te ljudi tožili zaradi škode, ki jo povzročajo medijo, ki je tudi naš. Skratka, mi kot civilna družba več kot to, kar smo naredili, ne moremo narediti. Podporo z naše strani imate, zdaj pa je stvar, recimo temu, neke pogodbe. Kaj dobimo z vaše strani kot neko zavezo, da boste to vi naredili, da rešite ta javni servis? Kaj dobimo iz vaše strani? Naredite peticijo in vršite vodstvo in programski svet. Direktni poziv k kršenju zakonodaje. Kaj se greste? Ne morete na ulici s peticijam odstavljati vodstva RTV. Programski svet bi zamenjali vi. Ampak kaj nam boste dali v zameno, je rekla. Pa to je šlo čez vse meje. Programski svet imenuje, člane programskega sveta imenuje državni zbor. Ne neki aktivisti, politični, ki grejo na okroglo mizo in rušijo ustavno ureditev, rušijo zakonitost delovanja RTV-a. To bi kar rušili. Ampak to še ni vse. Spet sindikat, ki pritrdi temu. Mi smo zmrcvarjeni. Naš plan, gospod direktor, pa je ta, ja, prevzem RTV-ja. Nas je trenutno v sindikatu, novinarskem sindikatu, okrog 450. Smo edini sindikat, ki nam članstvo raste. Čakajte, zmrcvarjeni ste, tako kot unih 60, za to, da dela eno spletno stran. Ampak to ni bistvo. Ja, gospod direktor, naš plan je, da prevzamemo RTV. A je policija že prišla gospo obiskat? Kako bo prevzela RTV drugače kot na silo? Ne more ga prevzeti, zato ker je programski svet tisti, ki vodi RTV, potem imenuje direktorja in tako naprej. Revolucionarji, ja. Zakaj? Zato, ker treba začeti delati pošteno. Pošteno, profesionalno delati, boste vi prevzeli RTV. 460 vas je, 2200 je skor zaposlenih, pa kdo vam daje pravico govoriti v imenu 2200 zaposlenih, če vas je samo 460, ki boste prevzeli RTV v čigavem imenu, Golobovem, Meščevem, Fajoninem, Bratuškovi, Šarcu, v njihovem imenu boste prevzeli, ali kaj? Pa to je kaznivo dejanje, pozivanje k rušenju zakonske ureditve. Dejte policija malo to pogledati pa poslušati. Še je bilo veliko neumnosti, ampak grem naprej, ker moram še pokomentirati par izjav Roberta Goloba,
pa dve Luka Mesca. Tako da, Golob. Ne, naši koraki bodo že prej. Naši koraki bodo takoj po formiranju parlamenta. Ne bomo čakali na formirane vlade. Civilna družba je pripravila celo kopico zakonov, s katerimi hoče vrniti v Slovenijo demokracijo, svobodo medijev in vladavino prava. Ne bomo čakali na formiranje vlade. Te zakone bomo podprli takoj, ko se parlament izoblikuje. Ne bomo čakali. Ne bomo jim dali še nadaljnjih 6 mesecev zavlačevanj, da bojo uničevali državo. Kar zakone bojo sprejeli. Ne bomo jim dali časa, da uničuje državo. Kaj je z Golobom? Njemu se je hudo poslabšal. Ki ga narekuje civilna družba. Kaj ima civilna družba za narekovati, kakšni zakoni bodo v tej državi? Zato so volitve. Zato so politični programi, zato so koalicijske pogodbe. Mandat imajo poslanci, ne civilna družba. A veste, kaj je civilna družba? Že dolg nisem pokazal. Naša civilna družba, naši petkovi protestniki, kolesari, ki smo jih prej gledali, no, poglejmo, kaj delajo za naš denar. To je civilna družba. A to je Slovenija. Oni nam bodo pisali zakone. Gospod, skakač, vaša kraljica je človek, ki je prisilil v spolni odnos žensko v pisarni mestne občine, gospod Janković. Gospod Golob, zdaj boste pa uzakonjali zakone za tole, kar smo zdaj le videli. No, kako boste pa naredili? Ajde, da vidimo, kako boste to naredili. Jaz si želim, da bomo na koncu, po končnih rezultatih, uspeli sestaviti vlado, ki bo imela 60 poslancev. Koliko teh poslancev bo v Gibanju svobodi, je popolnoma nepomembno. Sestavili boste vlado, ki ne bo imela nobenega poslanca, imela ministre, ne? Podprli bojo pa poslanci. A vi mislite, da boste imeli 60 poslancev, kako? Ne želite sodelovati z SDS-om. Ne želite sodelovati z Povežimo Slovenijo, ne želite sodelovati z Novo Slovenijo. Kako boste imeli 60 poslancev? Ne gre, ne? Ampak si želite pa lahko, tako da kar želite si še naprej, kot sem rekel, 24. aprila bodo ljudje povedali. Imamo vlado, ki dela konkretno, vsi vidimo, vsi čutimo, tudi na svojih denarnicah. Položnice za elektriko so nižje. Pride energetski dodatek. Sprejet je bil zakon o dohodnini, ki bo dvignil plače. Gradi se domovi za ostarele, investicije v zdravstvo, ceste, infrastruktura, železnice, dela se in ne boste dobili podpore ljudi, da se to ustavi. Ljudje se odločajo med tem, a bodo boljše živeli, a bo ta država postala ena najbolj uspešnih držav na svetu, ali bomo šli pa nazaj proti Koreji pa Venezueli. No. Za konec še enkrat civilna družba in Robert Golob. Ne, mi se pogovarjamo že zdaj s civilno družbo, ker je civilna družba tista, za katero verjamemo, da je najbolj svobodomiseln del naše družbe slovenske. Z njimi se pogovarjamo. Verjamem, da se bojo tudi stranke KUL, potem, ko bo konec volitev, same pridružile ne nam, ampak civilni družbi. Še enkrat podarjam, mi moramo narediti povolilno koalicijo, ki bo zahteve civilne družbe čim prej spravila v zakonodajni okvir. In kaj, potem boste vsi v plenicah skakali po Ljubljani, ali kaj? Pa Titov k na čelo, pa boksanje v sence, pa tako naprej. Kakšna civilna družba? Kdo je to? O čem vi govorite?
Jaz sem vam pokazal, kaj je civilna družba. Vi želite v zakoni to, da bomo vsi mogli v plenicah skakati po tromostovju ali pa po tržnic. Ne razumem. Zakaj greste na volitve? Če nimate nič drugega, kot da boste v zakon, najbolj napredna je civilna družba, pa to ni napredek, da v plenicah skačeš po Ljubljani. Za mene to ni napredek. To je negravžen, direkt povedal. In to je alternativa zdajšnji vladi, lepo vas prosim. No, zdaj pa gremo naprej. Slovenija pošilja posebnega odposlanca v Kijev, da se vzpostavijo nazaj diplomatski odnosi, oziroma da bojo začeli delovati. In seveda, Luka Mesec kritizira Janšo, tako kot druga tako ne zna, kaj kritizirati. In pol si izmisli zgodbico za lahko noč. Prav izmisli si jo, poglejmo. Takega Janšo poznamo že 30 let, ne nazadnje je leta 91, ko smo imeli ofenzivo Jugoslovanske ljudske armade na Slovenijo, na lastno pest odredil, naj se napade ljubljanske kasarne JLA, kar bi pomenilo, da bi se v Sloveniji razmahnila polnokrvna vojna, kakršno smo imeli v Bosni ali pa na Hrvaškem. To se ni zgodilo zaradi tega, ker podrejeni enostavno njegovega ukaza niso zahtevali, zaradi česar so bili tudi razrešeni. Luka Mesec, vi se preveč družite s Kordišom na njegovih pijankah, pa ne vem, a je tudi še kaj močnejšega zraven, kaka gobica ali kaj tazga. Kaj vi govorite? Odkje vam to? A res nimate, vam nič več ni ostalka, da si izmišljujete in lažete? Pa take neumnosti govorite. Ne morem verjeti. Ve se, kaj je Janša naredil v tej vojni za osamosvojitev Slovenije in to vsi vejo, samo Luka Mesec ne ve. Po se pa čute, zakaj zgubljate podporo pri volivcih. Ja, nehite si pravljice govoriti okoli pa zmišljavati. No, zdaj pa še komentar tega, da Slovenija pošilja diplomate v Kijev. Tako da, če potegnem črto, Janša je nažalost, tudi zdaj kaže, izjemno neodgovoren in nevaren lik, ki ne sme dobiti ponovno oblasti po volitvah, ker očitno tudi tokrat ne razmišlja nič drugače kot če zapletem vojno v Sloveniji, si izboljšam, če zapletem Slovenijo v vojno v Ukrajini, si izboljšam možnosti, da ohranim oblast v tej državi. Zato, ker pošiljamo diplomatsko misijo v Ukrajino, smo zapletli Slovenijo v vojno. In zato bo dobil volitve. Ja, dvomim, da zato, verjetno zato, ker ta vlada odlično dela. Ampak, a se mogoče, vi zagovarjate celo mesec, da bi šli iz NATO ven? A se mogoče Švedska zapleta v vojno v Ukrajini? Poglejmo en naslov. 500 protitankovskih raket je neutralna Švedska poslala 5000 v Ukrajino. Neutralna Švedska, ni v NATO, želijo v NATO. Naši levičari pa zahtevajo izstop iz NATO pa razorožitev. Kako znano mi to zveni? To je Kučan naredil pred vojno za osamosvojitev. Preden smo se osamosvojili, razorožil teritorijalno obrambo. Pa vi res niste v redu. Sedaj ne rabim dati več komentarja, ker res niste v redu. Močno, močno ste skrenili iz poti normalnega. Cel svet se pripravlja, da bo ustavil Rusijo, mi bomo pa šli iz NATO ven, pa se razorožili. In Janša je zapletel Slovenijo v vojno. Kakšne neumnosti. Enač, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, to je to za danes. Jutri posebna oddaja z Aleksandrom Rantom komentirala bova, kar se bo nocoj dogajalo v Tarči, oziroma se trenutno dogaja. Jutri analizirava soočenje. Jutri pa je ekipa, kdo vam laže, na terenu spet v Semiču,
Ob 19. uri v Semiču, vljudno vabljeni, moja gostja bo Maja Kocijan. Tako da, zaenkrat hvala lepa, vidimo pa se tudi v Semiču jutri. Lahko noč. Yeah.